In z nami sta zdaj Kris Guštin in Jan Petek skupine Joker Out, ki nas bo zastopala na pesmi Evrovizije v Liverpoolu. Se pravi, Jan in Kris, kako je živeti v mojih sanjah? Mislim, s tem ne mislim, da sta, ne, da jaz sanjam, nisem hotel, da sanjaš mlade dečke. Ne sanjamo vaju, ampak recimo, od nekdaj sem si želel biti rock glasbenik. A je res toliko hudo? Ja. Toliko hudo v smislu, da je grozno. Toliko dobro. Kot hudo, kot dober. Naj razmislim. Ja. Ja, je, ne? Aha, vse to, kar smo videli v filmih, drži. Drži, ampak v filmih ti pokažejo samo polovico. Samo polovico? Drugo polovico je pa tudi zraven za pretrpeti. Aha, težko življenje. Daj to več povej tega. Kaj je težko? Ja, težko življenje je recimo furanje, mislim, peljanje z avtom. Veliko vožnje. Vožnje, turneje. Turneje. Ja, buževalke najbrž nasilne. Tega ni toliko veliko. Jan je pokimov, Jan je tako... Jan ima težave z oboževalkami. Očitno. Z oboževalkami, ja, z nošnjo težkih torb zlata naokoli. Zlato tudi nosite? Seveda, rokerji pa to ne. Aha, a je veliko denarja. Rokerji so doskrat vse tudi porabili, verjamemo, da ne. Prihajate iz Beograda, če se ne motim. Ja, ko smo že pri turnejah in dolgih vožnjah. Ja, no, točno tam je bila zdaj dolga vožnja. Šli smo v ponedeljek dol, z avtom tork nazaj gor, ker smo imeli tukaj en koncert, in pa v sredo nazaj dol z avionom in četrtek nazaj gor v Ljubljano. Ja, to so zvezde, ne? In to zgleda na Instagramu in posod zgleda ful dober, pa saj tudi do neke mere je zelo užitno, ampak hiter rata naporno. Ja, zdaj bomo tudi videli posnetke, ki pričajo o tem, da niste nadpopularni samo pri nas v Sloveniji, ampak tudi na področju bivše Jugoslavije, oziroma teh držav. To je bilo res tak zvezdniški trenutki so bili, ne? Ja, res je, težko zares opišemo, kjer občutek je to bil. Mac Awards. Mac Awards, ja. Bili smo nominirani z pesmijo Barve oceana za najboljšo rock skladbo lanskega leta. Nažalost smo bili drugi. Kuhna. Ja. Na srečo nismo bili tretji. Srpska kuhna. Boš drugi kot tretji. Ne, ampak tudi privoščimo zelo zmagovalcem Butch Cassidy, so naši dobri prijatelji, si zaslužijo. Se spodobi, da zmagajo oni, če je bilo tekmovanje v Srbiji. A je tudi zato, ker je rock, za najboljšo rock skladbo ste imeli izredno rockerske oprave? A se ti zdijo rockerske? Ne vem, v bistvu mogoče malo boy band. Usklajene. Ja, neka taka mešanica punk, tako nekih Ramonsov, ne, 70s punk band, pa Backstreet Boys, ne. Ker nekje sem slišal, ja, tudi recimo Čuki, da imajo vsi enako oblečen, a gremo zdaj, a tudi naprej vas bomo videli, da boste enako oblečeni, ali... Čisto odvisen od prilike, kdaj se nam paše enako obleč, kdaj pa smo radi čim bolj drugačni od drugega. Razmišljamo tudi, da bi kdaj pofural to tvojo legendarno karirasto uniformo. Aha, pa? In kje ste se ustavili? Ga občudujete? Rekali, mogoče rajš ne. Ja, mogoče bo vsi mislili, da tebe imitiramo. Bi bilo preveč na prvo žogo očitno, da imitirate Jožeta Rožnika. Ne vem sicer, če se nam prekrivajo tele publika, tako da dvomam, da bi zares, ampak okej. Ja, v Liverpoolu boste zastopali našo državo, in včeraj mislim, da ste posneli oddajo, kjer boste predstavili pesem, ki jo bomo slišali na odru Evrovizije, Carpe Diem, izkoristi dan. Kar občudujem pri vas, je tudi sporočilnost vaših besedil. Ja, hvala lepa. Mislim, zasluge za ta komad predvsem in za večino ostalih besedil grejo našemu pevcu Bojanu. Kje je Bojči? Bojan, lahko ga pokličemo, ampak velika verjetnost je, da še spi. Ja. Klasičen rocker. Včeraj je bila naporna noč, bomo rekli. Ja, povemo, da oddaja nosi naslov Misija Liverpool, ne? Tako. 4.2., to je prihajajočo soboto, ob 8. zvečer bo možna za videti na prvem programu Televizije Slovenije. Ful je bila v bistvu zanimiva izkušnja, včeraj se zdi, da je vsem bolje izpadla oddaja, kot smo mislili, da bo zelo dobro vzdušje. Imeli smo publiko 250 ljudi. Že tako smo imeli visoke pričakovanja. Ja.
ljudje so zelo dobro sprejeli komad, kar je zelo lepo videti. A to je bilo prvič predvajan komad pred ljudmi, ki niso v vašem krogu? Tako. In ga boste obdržali neobjavljenega do oddaje? Ja, saj ni tako daleč, da ne bi mogli. Razmišljamo, da ga sploh ne bi objavili. Da ga sploh ne bi objavili, da kao ljudje na odru. Premierno na Euroviziji. Ja, lej. Ne bo folk presenečen. No. Miša Volk vodi to oddajo in je tudi vaša oboževalka. Ne? Vsi smo vaši oboževalci. Hvala lepa. Z Mišo je bilo res neverjetno, tudi iskreno počaščeni smo, da je Miša po 15 letih prvič spet vodila oddajo in da je to bila naša eurovizijska. Se mi zdi, da je bila res taka perfektna češnjica na vrhu celotne torte in se bo videlo to v soboto. No, in naš pogovor o torti nadaljujemo kmalu. Jože pa zdaj že vidim, da guba čelo. Ja, na nek način res gubam čelo. Na vrsti je igra z besedo na dan. V tej igri bomo preizkusili retorično športne sposobnosti Tanje in Mateje. Gre za klasično opisovanje besed. Zeleno je, krave jojejo. Trava. Bravo. Tako, na ta način se Ja, razumem, ja. Se pravi, Tanja in Mateja bosta besede, ki jih vidite na ekranu, ki pa ga Kris, Jan in Bernarda ne vidijo. Se pravi, boste videli te besede in boste opisovali. To je logično. Ja. Vmes pa še vaš čas bosta tapkali. A sta hodile v osnovno šolo? Ja, športno vzgojo. Ja. A ste hodile k športni vzgoji, a ste bile eno unih, ki so imele pač skozi menstruacijo? Jaz sem sicer imela skozi menstruacijo, ampak ta testiranja so bila obvezna, mi je pa žal, sem zmagovala v kožni gubi, tako da bi mi Okay. Ja. Ne povem, sem to vama povem mogoče. Kaj je zanimivost tega, se pravi, tapkanja? Mi smo temu rekli tapkanje. Ja. Da to je ena redkih stvari, ki z leti se izboljšuje. Aha. Pa je tudi to, da po telefonu prckaš, pomaga k temu. Se pravi, si vedno hitrejši. Gre za neke živčne povezave. Vidiš, da si res vedno boljši človek, ker imaš vedno bolj uporabne informacije. Pa še to in še to, vi boste to počeli, Ja. in tista, ki manj natapka, minus točka. Ja. Sta pripravljeni? Odlično, Mateja, predlagam, da ti začneš. Izvoli. Ful si predlagal. Ja. Tako, zdaj pa daš svojo nedominantno roko na sredo. Ja. To je leva, se pravi desničarka. Ja. Daš na desno, tamle se bo, jaz moram še najprej povedati, no, pa začnimo z igro besedo na dan. Z besedo na dan. Jaz sem rekel besedo. To je to, mama. Aha, tamle že imaš in začni. Tukaj, gor drž. Ja. In zdaj začni. Ja, dela. Lahko damo to Tole naprej. Aha, že prvo naprej. Ja. Wow. Ok, gremo naprej, prosim. Naslednja. Okay. Aha, no, imaš to. Ne široko. Torej, Ja. Ja. wow, bravo. Oskoga, neverjetno. Ne vem, res ne. Sonce, dež, Vreme? Vremensko pojavi. ampak pik, as, karo. Vreme karte? Vremensko pojavi. Vremenska karta! Yes. Wow. A ja, Všeč mi je tvoj entuzijazem. še jaz sem opazil, da je čas potekel in da... Ni še? Ni še, ne, še tipkamo. Ok. Ne čebela. Sršen. Ne. Trot. Ne. Čebula. Moje barve. Ja, tudi Čmaru. podobne barve je kot čebela, ampak ni tako dobro. Osa. Močerat. Ja. Prva beseda že prav, potem pa oni so tam noter doma. Osje gnezdo. Ja. Wow. Skupaj nam je rad. Dobar ti gre. Močnejši. Kekec je bil kaj? Filmski junak. Ne. Kaj je on delal? Kaj je bilo njegovo delo? Služba. Ja? Pevec. Pevec je bil. Pevec. Planinc. Planinc je bil, profesionalni planinc. Ja, jaz bi rekel, da bi... Pastir. Pastir je bil. Pastir. Pastir je bil. Pastirska palca je bila, ampak smo že ven. Ja, super. Tole bomo resetirali. Ampak bil je tudi mene. pevec, ne? Ja, je. Ja, bil Čudovito. 43. Igrali Njegova pesmi. pesem je Zelo najbolj dobre legendarna, pesmi ne? poje, ja. 43. Skoraj toliko, koliko sem Ti daš najprej, se pravi, sva rekla, nedominantno roko na sredo.
Ta je tvoja ime dominantna. Ne vem, A mislim, to si pa dominantna. Ja, ne vem, mislim, zdaj ima videla, Zdaj, kaj bom čez. delala. Aha, kar tak za te. Kar dotakam se. A ja, Viš, zdaj bo grože, no, začel. ti pa kar grobo. Kar dej. In začnemo. Zdaj rabimo še eno. Aha, mislim, to ste mi dali malo za... Aha, evo. Aha, torej žival je prva in sicer ni koza, ampak Ovca. Ja, tako, in potem je druga beseda, oblečemo se, to je en material in... Ovčja volna. Odlično, odlično. Wow. Potem tu, na čemer moja glava je... Vrat. Tako, in potem to, kaj te v kri teče po... Žilah. Vratne žile. Odlično! In to, ko je v gledališču, nekdo pa ti na tiho nekaj govori, ker si nisi teksta zapomnil. Šepetalec. Didaskali. Ampak zelo blizu, Bernarda, zelo blizu, ampak nekaj on ti... Manjka. Ja, Pri besedi. pri besedi ti manjka. Prišepetoval. Hvala lepa. Wow. Druga beseda je in sicer stanovanje ali pa malo večje z vrtom. Hiša. Tako, prvo pa je, ko ljudje to vzamejo, razne šrofe pa skupaj se stavijo. Hištvo hišno. Kak to hišo nekdo skupaj se stavi? Montažna hiša. Bravo. Wow. Aha, mi vsi tukaj, ko se znamo nekaj pogovarjati, smo na isti. Valovni dolžini. Odlično. To je neverjetno. In pa Jezus je bil s svojimi apostoli, je imel kaj? Družina. Jedli so. Zadnja večerja. Odlično. Se ti hetaš? To pa je, denar damo tja, to je Banka. prva beseda, pa ne bom povedala, ker me mama gleda. Semenska banka. Bravo. Ampak sej, recimo semenska banka je na Svalbardu, kjer hranijo semena z celega sveta, tako da ne vem, kakšne Ja, ne vem, zakaj asociacije si ti imaš ti, najprej na zakaj to se bojiš pomislila. mame. A ja, hvala, Bernarda. Pri tebi je bilo 41 tapkov. Ja. Torej, po tapkanju si zmagala Ja, sem ti, Mateja. starejša, ne? Se le vidi, več najbrž na telefonu. Več ročnih spretnosti. Več izkušenj. Z rokami, ja. Okay. Zanima me pa še točkovanje, kaj ti meni ni uspelo prešteti prav vseh uganjenih Pa in smo vsi delali gesel. za Tanjo Kocman. Pa poglejmo, 7-5 je rezultat po tej igri, neverjetno. hvala lepa. Zelo dober, zelo dober. Zanima me glede vaju, ali sta vidva bila uspešna pri telovadbi, recimo, ker so mi povedali pri Slow Fitu, kjer delajo meritve tudi za odrasle, ne samo za otroke, da glasbeniki, recimo, posebej klaviaturisti, so najhitrejši, recimo, v tem tapkanju. Ampak jaz navijam za kitariste. To zveni smiselno. V tem sem bil jaz kar v redu včasih, pa jaz sem tudi hodil na športno gimnazijo, ki je sicer daleč od tega, da bi blestev, je bila pa športna vzgoja najtežji predmet, sigurno. Najtežji predmet. Ja. Si se specializiral na ta šport. A si hodil, mislim, k telovadbi ali si probil? Ne, hodil, jaz sem bil kar vesten učenec. Ja, kar pri vas, vseh, celotni skupini Joker Out občudujem, je tudi vaš intelekt. Ne? Vi niste samo rokarji, frajerji, ampak ste tudi mladi intelektualci. Ne? Študirate matematiko pa kemijo in ti praviš, da je matematika nekaj najbolj poetičnega. A lahko prosim razložiš to, ker nikoli nisem ravno čutila poezije v matematiki. Imamo. Kaj mi je poetičnega pri matematiki, da je v bistvu kot neka ali video igra, ali pa igra nasploh, da si ti postaviš neka pravila in potem iz teh pravil ugotoviš, kaj je res. Lahko izpelješ skoraj vse, kar se da dokazati iz pač nekih osnovnih aksiomov. Glasba je pa matematika srca? Ne, glasba je glasba srca. Manj rigidna. Kaj pa to? Ampak jaz pa sem nekje zasledil, da recimo dirigenti, da skoraj ni dirigenta, ki ne bi bil tudi zelo dober matematik. Oziroma, da tukaj gre za neko povezavo vsega. Mislim, Verjetno. Drugače, je veliko tudi iz, recimo, FMF-ja, Fakultete za matematiko in fiziko, je veliko glasbenikov, veliko tudi starejših profesorjev, vem, da se ukvarjajo z glasbo. Imaš tudi žanr, ki se imenuje math rock, kjer v bistvu nekako se ukvarjaš s tem, kakšni so takti, prav matematično analiziraš glasbo. Ja, se pravi, ko narediš glasbo preveč zapleteno, da bi bila poslušljiva. Rečeš, da je math. Ja. Je pa glasba tudi na nek način kemija, gotovo. Ne? Ti pa si se posvetil kemiji v profesionalnem življenju. Natančno kemijskemu inženirstvu sem že odštudiral, ampak zares
je to že tako daleč, čeprav je šele 1 leto nazaj, kar sem diplomiral, je tako daleč v moji glavi, da jaz se smatram kot 100% glasbenika in to je to. Bolj gradimo kemijo med sabo v bendu in pa za publiko, seveda. Ko smo ravno pri kemiji med sabo v bendu, to me je tudi vedno zanimalo, saj se pravim iz filmov, da obstaja neka hierarhija znotraj benda, ne vem, spomnim se, da Bobnar je ponavadi ki je bil najbolj divji, rečemo tako, frontman najbolj... To še vedno drži. To velja, se pravi, dajte pa malo opisati, kako je to, kakšen je sistem. Jaz bi tako rekel, mi nimamo neke centralne avtoritete, mi imamo en tak anarhičen red. Vsak je odgovoren. Anarhičen red? Anarhičen red. Vsak je odgovoren za svoje področje in ima recimo za neke stvari zadnjo besedo. Jan je recimo naš social media manager, on pove, kaj gre na Instagram, Facebook, tako jaz sem tisti, ki je zasvojen s telefonom. Če na hitro povemo. A zato močem, da si bi bil tudi ti hiter lahko v tem. Ne bolj to. Jaz sem ki teži ljudem za plačilo. Menedžer. Ja, finančni recimo. Izterjevalec. Ja, izterjevalec. Pol imamo Jure Bobnar, je zadolžen za tehniko, našo ekipo na koncertih. Pa za žure, kot smo slišali. Za žure, ja, vsekakor. On je ta zadnji, ki mu ugasne luč na dan. Bojan piše, Bojan večinoma piše in kreira, pa tudi jaz sem kakšnega napisal. Nace je pa zdaj nov član, še enkrat še malo iščemo pozicijo, ampak se kar dobro. Zaenkrat skrbi predvsem za mastne bas linije. Tako. Bas linije. Kako pa je pri, se pravi, ste rekli, da Bojan piše, a to pomeni in tekst in glasbo, kako gre pa... Ja, mislim, pri zadnjem albumu smo dosti glasbe naredili skupaj na Placu za vaje. Tudi, recimo za ta eurovizijski komad Carpe Diem smo osnovo za komad vzeli iz neke stare ideje, ki je bila prvotno mišljena za refren pesmi Gola, ki je bila izdana dobre 3 leta nazaj. Tako da nekako izhajamo iz neke ideje in potem vsak dodamo svoj čar, svojo magijo. Pa Bojče en tekst, če spiše lih tako, da je. Ja, to malo se potika. Najprej naredite občutek in potem... Ja, iz občutka moraš izhajati. Se naredi še tekst. In ko smo že pri občutkih, najbolj popularno televizijsko vprašanje, s kakšnimi občutki odhajate v Liverpool? Nervoznimi. Top 3 pridevniki. Ja, tako je, zdaj glede na to, da smo bili direktno izbrani in da ni bilo Eme, da nismo dobili neke oprijemljive potrditve, da je naš komad ta pravi od slovenske publike za Eurovizijo, je malo večji pritisk, da se dokažemo, ampak se nam zdi, da smo zelo v pravem prostoru mentalno, da bi to radi dokazali Sloveniji in pač tudi zelo verjamemo v to, kar smo naredili. Tako da nervozni, ampak vseeno zelo navdušeni, da lahko gremo. Tudi mi. Nestrpno čakamo, jaz najprej to vdajo. Ja, misija Liverpool v soboto na prvem programu naše televizije. Potem pa Liverpoola, ne? Potem pa svet, kako ste mu reče. Ja, nekaj tasga. Potem pa sam še v angliščini govorimo. Svet. Pa tudi pogovarjamo se. Pesem bo pa v slovenščini, ne? Ja, pesem bo pa v slovenščini, vsekakor. Letos. Letos, ja, mislim. Za naslednje leto še nimamo pesmi. Nije se še pogodba.